Spoznali smo, kaj je daljica. Povedali smo, da je daljica ravna črta, ki je na obeh straneh omejena s krajiščema. Ker je omejena, pomeni, da ima dolžino in tisto dolžino lahko izmerimo. Če pa narišem ravno črto, brez krajišč, potem pa rečemo taki črti v matematiki premica. Kaj je premica? Premica, kot vidite, je ravno tako ravna črta, s to razliko, da nima krajišč. Zakaj nima krajišč? Ker nima ne začetka in ne konca, torej je neomejena. V resnici torej, ko narišem premico, sem narisal ravno črto, ki se nadaljuje v neskončnost na eno stran in v neskončnost na drugo stran. Ker je premica črta, jo poimenujemo z malo črko. Recimo, da bo to premica A. Premice so lahko v vseh legah. Navpični, vodoravni, poševni. To bo premica T, to pa je premica P. Tako. Torej, narisal sem tri premice. Premico A, premico T in premico P. Katera od teh premic je najdaljša? Vse premice so enako dolge. Torej, čeprav sem narisal krajšo premico T na list, to ne pomeni, da je premica T krajša od premice A. Kajte obe premici gresta v neskončnost. Torej, nikjer se ne končata. Premica je ravna črta in zato, ker ni omejena ne na začetku, ne na koncu, pravimo, da je neomejena. Torej, premica je ravna, neomejena črta. Tako, recimo, se premica T nadaljuje navzdol in tako na neskončnost. Premica P pa tudi nadaljuje svojo pot. Malo sem naroden. Dobro. Premica P pa tudi, če narišemo podaljšek, torej kako teče, vidimo, da gre naprej. In tukaj vidimo, da se premici T in P sekata. Če se premici sekata, rečemo, da ste taki premici sečnici. Torej, sečnici sta zato, ker se sečeta. Sečeta se pa v točki in to točko, ker je točka. Točko vedno označimo z veliko črko. Recimo, bom jaz označil s točko P. To pomeni, da se sekata v točki P. P je v tem primeru presečišče. Torej, premici P in T se sekata v točki T. Tako bi lahko narisal tudi daljico. Recimo, narišem daljico AB. AB. Potem pa rečem, da gre skozi točko B premica M. Torej, skozi točko B gre premica M. Jaz sem narisal poševno, lahko bi kakršnokoli lego, ker ni bilo povedano kako. Torej, premica P, M, daljica AB. Kako vem, da je to daljica AB? Je ravna, je, ima krajišči, ima, na obeh straneh je omejena. Premica na drugi strani je neomejena ravna črta, torej ni omejena ne na začetku, ne na koncu, nima ne začetka, ne konca, ker je neomejena, se nikjer ne začne, nikjer ne konča, ker gre v neskončnost. In jo označimo z malo pisano črko in to je premica M. Na premici M je pa tudi točka B. Lahko, torej tukaj imamo primer dveh premic, ki se sekata. Lahko se pa premici ne sekata. Torej, če narišem jaz premico R in njej vzporedno premico, vzporedno narišem tako, narišem sporedno premico V. Ti dve premici, ki nadaljujeta pot vsako svojo stran do neskončnosti, se nikjer na svoji poti ne srečata.
Ker se ne srečata, pravimo, da sta v vzporednici. V vzporednici to zapišemo matematično tako, da je premica r vzporedna s premico v. Torej, premica r je vzporedna s premico v. Zato sta ti dve premici v vzporednici. Kaj pomeni, če sta v vzporednici? To pomeni, da je razdalja med njima, v tem primeru je razdalja 16 mm, je ta razdalja med njima povsod enaka. Tukaj je tudi 16 mm. En meter naprej je tudi 16 km. 5 km v levo je še vedno razdalja 16 mm. Torej, razdalja med njima ostaja vedno enaka, zato se nikjer ne sekata. Premici R in V se ne sekata. Je pa res, da premica V seka premico P, seka premico T, seka tudi premico A. Sicer ne vemo, kje, ne? Če pogledamo približno, aha, nekje tukaj bi bilo presečišče. Tako. Torej, vzporednici sta pred premici, ki se ne sekata. Matematično to zapišemo z dvema navpičnima črtama. Kako narišemo? Poglejmo. Če narišem jaz ravno črto in da želim potem narisati vzporednico tej premici, potem bom to premico prekril z eno izmed črt. Jaz bom zdaj vzel velike črte, torej če prekrijem, recimo s to prvo črto, tako, in potem narišem, sem narisal vzporedno premico. Če prekrijem s tretjo črto po vrsti, tako, prekril sem črto in ko narišem, je prav tako vzporedna črta. Mogoče bi prekril tako, z drugo, aha, tukaj, vedno z enako moram pokriti, ne, tako, in potem imam vedno vzporedne premice. Premice smo rekli, lahko poimenujemo, jaz zdaj tukaj jih ne bom, lahko pa jih imenujemo, če bi jih poimenoval, recimo M, N, V in Z, bi potem seveda premica Z bila vzporedna s premico V. Ker so vse med seboj vzporedne, pomeni, da je premica Z vzporedna tudi s premico M. Tako da te premice so vse med sabo vzporedne. Kako rišemo z geometrijskim trikotnikom? Vzporedno narišemo vedno lahko le z geometrijskim trikotnikom, torej z ravnilom, tako, da prikrijemo, če obrnemo tukaj, ne, torej tako, da pokrijemo premico z eno izmed črt, ki so vzporedne z ravnilom. Imamo premico P, imamo premico R. Opala, tako. Pa narišemo še navpično premico, ki jo bomo poimenovali s premico B. Tokrat pa bomo narisali premico, ki je pravokotna na premico B. Torej, premico bomo pokrili s to črto, ki gre iz ničle v vogal trikotnika, torej pokrijemo s to črto. Ta črta pokriva premico in ko tako postavimo ravnilo in narišemo premico, smo narisali premico, v tem primeru naj bo premica C, ki je pravokotna s premico B. Pravokotno pomeni, da seka premico B tokrat v točki C pod pravim kotom. Pravi kot je tak kot, kot pri kvadratu ali pravokotniku. Tako. To matematično tudi zapišemo. V tem primeru zapišemo, da je premica B pravokotna na robu obrjen T s premico C. Pa napišemo še eno pravokotno premico na premico C, zopet postavimo na črto, torej na ničlo, ničla je na premici, in ko potegnemo, pa narišemo premico D, vidimo, da je tudi premica D pravokotna na premico C. In istočasno
ker smo tako narisali, smo narisali, da je tudi premica B vzporedna s premico D. Torej, ti dve premici sta pa vzporedni. No, pa preverimo. Ja, tako, sta vzporedni. No. Tako. Rišemo vedno s svinčnikom in zravnilom. Če ponovimo, kaj je daljica? Daljica je ravna črta, ki je na obeh straneh omejena. Omejena, skrajščena. Torej, daljica je ravna, omejena črta. Premica pa je neomejena ravna črta.